Lep pozdrav, tokrat zopet iz Konjskega vrha. Tako, lep pozdrav, tokrat smo pa res zopet na Konjskem vrhu, ampak vmes je minil še en ponedeljek, ko smo bili v Šmarju. Tako je. In takrat smo predstavili tole knjigo, ki jo jaz držim v rokah. Tvoja biografija, skoraj da bi rekla avtobiografija, ampak ker je nisi pisal sam, je biografija. Ja, to je pisano v stilu Karel je rekel. Ne? Torej, to je, pač pisal je en zelo dober novinar, Jure Aleksič, in z njim sem imel veliko pogovorov in potem je on po poglavjih zapisal zgodbo mojega življenja, recimo tako. Čisto sveža je, ni še dolgo, da je prišla iz knjigarne, založbo zdaj le kar nekaj predstavitev imaš po Sloveniji. No, mi se vedno hvalimo, da smo radi tista testna publika in tudi tokrat smo bili. Sam pa eno malo tako mogoče provokativno vprašanje. Sva se zmela, da bodo takšne vprašanje. Ja. Imam rad. Tako da za njih nikar ne krivite, Jane, ker si mu k temu našuhtal. Ker tista zdolgočasena vprašanja, uglejenost, všečnost, ne, pričakovan odgovor, to. Zdaj moramo iti naprej. Ne, in provokativno vprašanja pomagajo misliti naprej. No, in to moje mogoče malo je, kako to, da imaš biografijo? Navadno se pišejo tako proti koncu življenja ali pa pišejo o tistih, ki se želijo postaviti in postati pomembni. Ja. A je tudi tebe malo zamikalo, da bi postal pomemben, da se postaviš v vrsto pomembnežev? Ja. To je knjiga, ki jo ne podarjam, raznjani sem zdaj dal, drugače pa niti mojim najbližjim, niti neprijateljem, ker mi je na nek način rahlo neugodno. In ko me je klicala gospa Tadeja iz založbe Kiara, ali bi Jure Aleksič napisal knjigo na podlagi najinih pogovorov, sem videl priložnost, da povem, kaj razmišljam in povem, seveda, kot rad poudarjam, na tak način, da dam misliti, da drugi ob tem, kar sam povem, lažje mislijo naprej s svojo glavo. In sem vedel, da če bo podprto z mojim življenjem, se je v uvodu napisal v tej knjigi, ni patra Karla, niti doktor Gržana, ampak je Karli, ne, bodo ljudje po svojem manj sami v svoji zgodbi življenja, obenem pa bodo dobili tiste miselne izzive, tisto provokativno misel, ki jim bo dala misliti. Kaj te naš čas je ravno v iskanju tega, kako prebiti meje ujetosti. Naša civilizacija je očitno v neki slepi ulici. Kako prebiti to slepoto? To pa je preprosto mogoče na ta način, da drug drugemu iskreno pripovedujemo svoje spoznavne resničnosti, ki so pa v tem primeru udejanjenje tudi v mojem življenju, v moji zgodbi, kajti sam lej, to, kar čutim, to živim in mimo tega ne morem. Vsekakor si pa v trendu, biografije so sedaj zelo v trendu in zelo iskane in zelo brane. Ja, to je recimo, če dajo misliti, mi je to všeč. Ne? Mi ne bi bilo dobro, če bi recimo ta zgodba, ta zapis šel v neko povprečje, gnezdo povprečje, gnezdo cono rumenega. Ne? To mi ni všeč, ker tega imamo že preveč in na nek način je cona rumenega tista območje limanice, ki ustavlja preraščanje iz ujetosti. Ne? Večkrat se spomnim, tudi v vaši knjižnici sem si zopet spomnil, so do Grimove pravljice, ne, recimo zgodba o Jankotu in Metki. Ne. Med tisto sladkobo je bil ponunjen strup. Ne. In lahko imamo mi mnogo teh sladkih besed, vmes pa se podtikajo tiste zadeve, ki so usodne za civilizacijo in za človeštvo. Sladke besede ustavijo, tisto podtaknjeno pa dejansko pomeni tisto, kar dejansko zamori radoživost k v smeri žlahtne človečnosti.
In ko je nastajala, kako si, kdo si je zamislil, kaj bo v njej? Ti? Torej, za me je Jure Aleksič eden izmed tistih novinarjev, s katerim res rad govorim, ker je neizprosen v svojih vprašanjih. On hoče priti do Karlija. On hoče, obenem ga zelo zanima življenjska zgodba, po drugi strani pa hoče priti do mene. Ne? In to mi je bilo dobro, ker me je za svojimi vprašanji ne le vračal v mogoče že majčken pozabljene, ne še čisto pozabljene dogodke iz življenja, ampak to mi je bilo, res mi je bilo dobro. Ne? Je pa zelo radoveden, je vsestranski, zanimalo ga je toliko tega. Ne? In tudi družene z njim so bila prijetna, vedno me je znova vprašal, a imaš kriglo, jaz imam tako stekleno kriglo, ne? In ne je mogla biti voda in pa me je poučil, da se pije po požirkih. In veliko spraševal. In prav zanimivo je bil, ker je potem vedno nekak tak naredil, ne, ker je, gremo še naprej, gremo za to, kar si povedal. Ne. In je to to. Pri biografijah, pa autobiografijah, je vedno tista vprašanje cenzure ali samocenzure. Si Nije. Zelo nadzoroval, kaj je bilo napisano, pustil kaj pa pri sebi? Ni bila možna. Ne, kateri poznate nekatere intervjuje od Jureta Aleksiča, veste, da izbrska iz človeka, nekateri so prav, mislim, da bom našteval, ne, ni možna, ker on hoče priti do tebe in ima izjemno pronicljivost. Ne, in kot so mi povedali drugi, to je najboljših novinarjev v slovenskem prostoru. In ko je hotel ponuditi zgodbo, je hotel ponuditi zgodbo, ki ni narejena. Ker je vedel, ne, da... Če pristopim k ljudem in moram pristopiti v pristnosti, da ne bodo v svoji pristnosti osamljeni. Če bom leporečil, je to samo še eno od leporečen, ki dejansko ne bo premagalo osamljenost tolikih, ki nimajo te, bi rekel, pristne bližine. Če je že ta zgodba, mora biti pristen pristop, resničen pristop, brez leporečenja k zgodbam ljudi, ne, ker tega Cona Rumenega niti meni ni všeč, Jure Aleksič je pa tako ne prenašal. Se pravi, tudi ni bilo prepovedanih tem, ne. Na drugi strani všečnih tem? Nobenih. Neizprosno, ne? Od zaljubljenosti do celibata, do pokorščine, do tistega leta, ki sem ga preživel na cesti, vse. No, pa dajva nekaj o pokorščini. Ti si vpet v strukturo, ki ima pokorščino zelo visoko rangirano, če rečemo tako. Ja, čeprav se mi zdi, da srečam veliko več pokorščine pri posameznikih, recimo na čisto drugih področjih, recimo. Ne? Sam se ukvarjam tudi z zgodovino, arheologijo. Ne? Tam sem srečal izjemno, če pogledamo področje zdravstva. Ne? Posod, veste, posod je. Ja, to je del vprašanja. Ali imamo mi, služimo šefu, ne, pisano z veliko, ne mislim nujno na Boga, lahko ima to ti bi rekel, je šef tvoj, žlahtna človečnost. Ali služi žlahtni človečnosti, ali pa služi šefičem. Ne. Šefiči zelo radi, pa ne mislim samo na cerkvenem nivoju, tudi na vseh ostalih nivojih, govorijo, bi rekel, dogme, resnice, ne, ki so lahko v smislu podpornega življenja, lahko pa so manipulativne. Ne? In komu zdaj ti služiš? Ne? Šefičem ali šefom? Ne? In moje, veste, jaz sem stopil na koncu pred šefa, pred katerim imam tako prave izkustva klinično mrtvih, moral pregledati svoje življenje. Ali sem bil v službi življenja pisano z veliko, ali pa sem bil v službi životarjenja, v katerem sem si skušal dobiti prijetne dogodke tudi zato, na ta način, da sem bil podkupljiv, podredljiv ali zato, da so me hvali, kak sem priden ali pa zato, da sem bil zato nagrajen, dobro poplačan. Tukaj
Tukaj moje stališče je jasno, ne? Hočem služiti življenju, pisano z veliko, želim služiti človečnosti, odpiram teme, ki gredo v tej smeri, zelo poudarjam, da ne govorim resnic, da ne trosim resnic, da pa želim zelo iskreno spregovoriti o svojih osebnih spoznavnih resničnostih in da mi je zelo ljubo, če drugi mislijo dalje naprej od tega ali pa drugače od mene. Nimam rad cone, religiozne cone, ki je lahko tudi na vseh drugih področjih, mi mislimo pa enako kot naš predstojnik ali pa kot ti. Ne, ti moraš misliti s svojo glavo. Jaz ti svojo mislijo samo odpiram cono razmišljanja, da ti misliš ali drugače ali pa misliš naprej, predvsem pa, da se ne odrečeš dostojanstvu človeka, ki je v razumu, to pa pomeni uporaba lastne pameti, na podlagi dejstev, zato rabimo raznolikost podatkov in pa svobodne volje. Ne? To je tisti vrhunec, kateremu se ne smemo odreči. Če se pa odrečemo razmisleku z lastno glavo, potem pa tako o svobodi ne moremo govoriti. Smo se prodali, ampak tu tudi v zadnjem obdobju zelo razmišljam o tem hipnotičnem stanju zavesti, ne? Ko so nas dejansko, ne vem, a smo že imeli to temo vsekako mnogo imeti, ko se človek avtomatsko podredi izpostavljeni avtoriteti in ne misli več svojo glavo, ampak samo pravilno ponovi. Ne? To so ti manipulativni prijemi. Jana pa Žiga imata dober spomin, boste pregledala, če o tem še nisem govoril, to je ena najpomembnejših tem sedanjega časa. Ampak s tem, ker ti misli svojo glavo, ker ti imaš šefa, ne šefiče, si verjetno bil včasih tudi malo ali pa si, včasih tudi malo naporen za svojo okolico. To in Jure Aleksič nota piše, da sem, in tudi sam povem, da sem ja naporna. Naporno je živeti z nekom, ki ni utirjen, ker potem moram misel gibati. Ne samo moja misel, ampak misel tudi tistega, ki je z menoj v kontaktu. Ampak to ne v smeri dvobojevanja, kdo ima prav, ampak v smeri osvetljevanja. Če jaz govorim, da imam resnico, pa on govori, da ima resnico, se bova samo kregala. Če pa govorim samo o svojih spoznavnih resničnostih in sem ga pripravljen in želim poslušati, ker vem, da sem v svojih spoznavnih resničnostih ujetnik določenega stanja, potem mi on pomaga misliti. Ne? In mi moramo drugemu pomagati misliti. To se vedno spomnim na Vrbo, Prešernov rojstni kraj, kamne okrog lipe, kjer so sedeli naši predniki in drug drugega poslušali, da bi domislili, kaj je največje dobro za določeno skupnost. In mi se moramo iz te manipulacije resnice, ne, dvobojevanja v imenu resnice in potem polarizacije na naše, na dve strani, ki se med seboj obkladata in v kateri se popolnoma izgubi dejansko sposobnost poslušanja. Ne. Mi moramo od tega se vrniti nazaj, kar je zapisano v našem genomu, dokler se naš genom ne pokvari, da se ne vtisne dvobojevanja. Ne, naša sposobnost je večglasno petje, naša sposobnost je večglasni razmislek in naša sposobnost je kot pri petju ujeti se v harmonijo, ujeti se v tisto najbolj vredno za skupno dobro, zato kar je žlahno v medsebojnem sobivanju. In to ti ponavljaš že zelo dolgo časa. Govoriš o tem, hodiš po Sloveniji, srečuješ ljudi, imaš občutek, da slišijo, slišimo? Ne, jaz imam občutek, da se zavest prebuja, da smo dozoreli v čutenje in tudi v spoznanje, da bo iz te slepe ulice, da bomo lahko samo prišli samo skupaj v medsebojni zaznavnosti, sočutnosti, ki nas bo notranje krepila, da se ne osamimo in v medsebojni izmenjavi misli, da domislimo, kar bo za izhod civilizacije najbolj potrebno. Vedno več ljudi srečujem prebujenih. Ne bom rekel samo, da slišijo. Ne, ti, kar mi najbolj všeč, zaznavam, da ne padajo v to, kar jim govorim, ampak da to, kar govorim, samo njih prebuja, da še bolj rastejo
v, ne, bi rekel, kot veje drevesa in bogatijo ta prostor v medsebojni povezanosti. In tega sem vesel. Zelo bi se bal, če bi videl, da pa padajo v to, kar jim jaz govorim. Ne, to jim da samo misliti. Ne. Samo misliti jim da. In sam osebno želim nič drugega, kakor to, da dam misliti. Bog ne daj, da kdo misli kakor pater Karl. Ne, ti misli se svojo glavo. In mi tudi ti povej svojo misel in ne bom padel v tvojo osebnost, v tvojo resnico, ker ni resnica, ampak je samo osebno spoznavno resničnost. Zato imam rad ljudi, ki mislijo se svojo glavo raznoliko. Bog ne daj, naša sveta grupa, naš balonček, ki potem je močen in ogrožen od vseh, ki niso znotraj nas. Ne. Lejte, ta koncept smo prerasli, na tem konceptu so nas že predolgo manipulirali. Iz tega koncepta moramo iziti. To bomo pa išli za uporabo lastne misli, v medsebojni povezanosti in naj cveti, naj žari svobodna volja, svoboda v žlahnih medsebojnih odnosih. Tudi s pomočjo te tvoje knjige. Kar nekaj poglavij je, ampak ne bova govorila o njih, med njimi je tudi tvoje razmišljanje o celibatu. Tudi, ja. Tudi poglavje, ker se sprašuješ, kje je Bog. Tudi. Tudi o ljubezni, o šoli in to boste prebrali v knjigi. A veš, malo reklame ti moramo narediti. Ja. Vsekakor. Če je že knjiga napisana, potem je potrebno tudi malo. Posredno jo delaš tudi za knjižnico, ker jo imate v knjižnici. Tudi tako. Tudi v našo knjižnico vas vabimo. Mi vedno delamo posredno reklamo za knjižnico in za branje. In to je najboljše, ker ste en tak sveti hram, ne, kjer je zbrano toliko tega, toliko teh zgodb, toliko teh misli, ki so prebojevalne. Ne, in zares, ampak ne samo v naši knjižnici, ne, vseh knjižnicah, vseh knjižnicah, širom tudi sveta. Tudi v moje knjižnici. Ampak za konec in čisto na koncu je pa Mavrični angel. Ja, to je pa en moj... Kako to, da si se odločil, da ja, sodi tu sem, ker se mi zdi, da naravno res sodi sem. Ja, ker je moj najglobji zapis verjetno, ker je bil napisan v času moje največje stiske, ker se v tem zapisu približam ljudem, ki so v stiski in jih iz stiske privedem nazaj k svetlobi. Kot sem iskal pot sam iz teme k svetlobi, sem to pot opisal, zopet bi lahko rekel, to pa je autobiografija. Ne? Ja. Vidim, recimo, ta Mavrični angel je res prehodil v precejšnji del Slovenije in nagovarja, ne, prebuja iz tesnobnih osamljenosti zopet nazaj v tisto mavričnost, ki se prebudi v sočutni bližini. Mavrični angel je bila tvoja prva izdana knjižica ali ne? Ne. Že pri tem so bile neke, ampak tiste niso bile, pisal sem Šmarnice o Antonu Padovanskem, pa Klarija Siški, ampak to ni to. Prva zaresna taka, kjer pa sem nastopil s tem, kar sem, s tem, kar doživljam, je pa to gotovo Mavrični angel. Ja. In zato je tudi tukaj. Ja, je pašek meni. Tako Mavrični angel je del tebe. Ja, del mene. Zanimivo branje pred Mavričnim angelom in za konec tudi Mavrični angel. In hvala za zaupanje tebi in založbi, da smo jo najprej predstavili pri nas. In kaj naj rečem, lepo pot, popotnico vsem, ki jo bojo vzeli v roke in tudi tebi in seveda avtorju. To se zahvalim vam, ki vas poznam nekateri, ker ste mi tudi za svojo zgodbo žlahni sopotniki, da mi je lažje in lepše živeti. Drug drugemu smo dar za zgodbo življenja. Naj ne bo ta naša osebna zgodba nikoli osamljena. Naj se te zgodbe prepletajo in budijo to, kar iščemo, to, po čemer hrepenimo, bolj žlahno in prijetno sobivanje. Hvala vam.